Kot veste, je Slovenska demokratska stranka ponudila in predlagala več poti za izhod iz te situacije. Ponudili smo tudi tehnično možnost za hiter razpis predčasnih volitev v obliki ustavnega zakona. Ideološka koalicija v parlamentu to rešitev zavrača. Ponudili smo celo možnost koalicije oziroma sodelovanje s socialnimi demokrati po volitvah, če pristanejo na potrebno deblokado in predčasne volitve. Bili smo arogantno zavrnjeni, sedanji vladajoči vidijo okoli sebe zgolj politične sovražnike, s katerimi niso sposobni sodelovati. Neodgovorno je v teh dneh od socialnih demokratov in od liberalne demokracije, da se s tem, kar imenujeta manjšinska vlada, da se s to farso pravzaprav igrata z usodo 2 milijonov ljudi. Neodgovorno je tudi od obeh dosedanjih koalicijskih strank, ki sta pristajali na enaka gesla na začetku mandata in sta potem zapustili to potapljajočo se barko, brez kakšne resne ideje o tem, kako naprej in kako odpraviti to deblokado, kako skrajšati agonijo te razpadle koalicije.